S kvalitetnim gibalnim razvojem odpravljamo morebitne težave, ki bi se lahko zgodile kasneje v življenju, razne skolioze, boleče hrbtenice zaradi nepravilne drže, mogoče hoja po prstih. Če je dojenček v prvem letu pravilno razvit, je manjša možnost, da se karkoli od tega razvije. In na drugi strani je gibalni razvoj pomemben zaradi razvoja otrokovih možganov. Vsaka gibalna izkušnja, ki jo otrok samostojno osvoji v prvem letu življenja, oziroma vsaka gibalna izkušnja, ki mu jo damo, pomaga k temu, da se razvijajo njegovi možgani. Zakaj? Se pravi, če čisto plastično pomislimo, če dojenčku 6 mesecev podpiramo glavico, možgani dejansko ne dobijo signala, ena težka glava bo padla in ne ukrepijo vratu, ne ukrepijo ramenskega obroča.